Maja je absolventka likovne pedagogike. S svojimi sošolkami je lani razvila 3D tiskalnih trave. Študentje smo dobili nalogo, da ustvarimo projekte, ki povezujejo naravo, umetnost in tehnologijo. Think before you print, ne, ampak na koncu vedno vsi printamo. Zato enostavno so punce se odločile, da uporabijo nekaj organskega. Tudi če nam print ne uspe, ga lahko nazaj zmešamo in ga ponovno sprintamo. Ne. Tako da ste reciklirali tudi ta slogan, don't think, just print. Tako. Zeleni tiskalnik je pravzaprav prilagojen CNC stroj, katerega glava omogoča nanašanje zmesi zemlje in semen na mrežo. Končni rezultat je viden čez nekaj dni, ko želeni print ozeleni. Takšna trava, ki raste iz zemlje, bo kmalo morda postala preteklost, saj ima 3D tiskalnik trave velik potencial. Ideja je bila predstavljena tudi na nedavnem 3D print showu v New Yorku. Tam je požela posebno pozornost. Ta inovacija je bila za Ameriko nekaj res posebnega. Prišla recimo ena Kitajka, ki si je hotela printer kar domov odnesti. Dobile so že povabila na Nizozemsko, v Moskvo in Francijo. Želimo si, da bi vse te kraje obiskali, ampak ker smo zdaj imeli kar precejšnje težave pri prevozu tega stroja, bi radi imeli nek lažji stroj. Potrebne bodo finance, prav tako pa si pri razvoju želijo sodelovanja strokovnjaki različnih področij. Ker šele tak, potem, ko se znanja dajo skupaj, se kaj dobrega ustvariti. Razvoj inovacije še poteka, vsekakor pa bodo zelenim tiskalnikom sledile ideje recikliranja in ponovne uporabe.